prostora le za enake, visoko nosi nas med oblake. Bodi to, kar si porazi, ne bolijo zmage, si delimo šampioni. Bodi to, kar si na drugi, ki sledijo zmage, pa slavimo šampioni. Šampioni. Hvala Neži in Ani. Seveda pa vseh 9 let ne bi zmogli brez naših kuharjev in kuharic. Justi, Rezi, Majda, Dejan, Joži in Milena, hvala vam, da nikoli nismo bili lačni in smo vedno dobili repete. Hvala tudi našim čistilkam Meliti Koračin, Karlini Smrke, Betki Gašparac, Andreji Brezovar in Mojci Pelko, da so naši hodniki bili vedno čisti in mize vedno pobrisane. Iskreno se zahvaljujemo tudi hišnikoma, gospodu Andreju in Marku, saj sta nam popravljala čudežno polomljene in razmejane stole, radiatorje in luči, ter računalničarju Martinu, ker je vedno priskočil na pomoč, ko ni delal kakšen računalnik. Ne smemo pozabiti tudi na knjižničarko Natašo, saj je vedno našla kakšno zanimivo knjigo, Tajnici vidi, pri kateri smo velikokrat poklicali domov ali pa prišli popolnilo za flomaster. Računovodkinjama, gospe Maji in Mojci in pomočnici ravnateljici, gospe Sanji Pavlinič-Vidic. Zahvala gre zagotovo tudi gospe Mateji, Kati in gospe Uški, ki so nas vodili, usmerjali, pomagali pri težavah, vprašanjih in dilemah, tudi pri vpisu v srednjo šolo. Vsi skupaj ste poskrbeli, da smo se v šoli počutili skoraj kot doma. Moj navdih, vse moje ribe, sa verze malo tvoj, samorost, vse kar ne mine, udarim pa se te spet nocoj, vom po lavandi, soje med prsti, med vrhovi ljubstiti, toj dotiki čakajo vrsti, vse je res kot mora biti, spet oblici rdeče krilo, tisto kot cigan nekoč. Bodi moja balerina, kot prediti tisto noč, naj te petke barvina, lišek meni dvignejo, vrni september, ljubezni šole, od tisto brezona in noč.
ponesla si ti ruitev zrak, dvom po lavanti, sojeve prsti, med okvirju si ti, tvoji dotiki čakajo vrsti, se je res kot mora biti, spet obleci rdeče krilo, tisto, kot si ga nekoč. Bodi moja balerina, kot pred leti tisto noč, naj te petke barve vina, bliže k meni dvignejo, vrste tebe, povezani šole, boste zopet zvonarino. Skozi 9 let smo spoznavali različne učitelje, vsak je bil po svoje poseben. Ajoce je od 7. razreda spremljal učitelj Boštjan, B razred pa je v 8. razredu prevzela razredničarka Maša Maporko. Dobili smo tudi nove učence, Davida Žebulo in Davida Gorenca. V 8. razredu smo bili skoraj drugi glavni na šoli, kar nam je marsikdaj dalo krila, da smo malo poleteli. Učitelja ste nas spremljala in spodbujala. Obema se iz srca zahvaljujemo, da smo bili lahko vaši učenci in smo veseli, da sta bila vidva naša razrednika. Na začetku je bilo težko, a iz dneva v dan in iz meseca v mesec smo skupaj premagali največje težave. Čeprav smo večkrat naredili tiste stvari, ki jih ne bi smeli, učiteljem nismo povzročili niti enega sivega lasu, no vsaj upamo. Učitelj Boštjan in učiteljica Maša, vabimo vas, da se nam pridružite na odru in z nami delite vaš pogled na našo skupno pot. Dragi devetošolci, 9 let skupnega življenja v osnovni šoli je mimo. Skupaj ste že odrasli in skupaj z vami smo rasli tudi mi, učitelji, razredniki in drugi zaposleni na šoli. Iz majhnih prvošolčkov, ki so hodili v šolo z rumenimi rutkami, ste iz leta v leto rasli, se učili, spoznavali drug drugega in verjamem tudi začeli se zavedati, da ste na koncu osnovnošolskega izobraževanja in vsakodnevnega druženja. Pot vas bo vodila v srednje šole, vsak s svojimi cilji in sanjami. Spoznavali boste nove prijatelje, se navajali na novo okolje in ljudi, se zabavali in počeli stvari, ki bo ponujalo življenje. Ob sebi pa boste še vedno potrebovali vaše starše, ki so vas spremljali in podpirali na poti do ciljev. Vam stali ob strani, ko vam je bilo najtežje, ki so vas pustili, da sanjate in uresničujete svoje cilje. Tudi učitelji so poleg staršev v vašem življenju odigrali pomembno vlogo. Oni so vas prenašali, ko ste bili še posebej naporni. Vas poleg staršev učili, kaj je prav in narobe. Najbrž ste prav zaradi njih zrasli v tako odgovorne devetošolce. Zanimivo je bilo biti vaš razrednik. V 7. razredu sem na hitro skočil vaš oddelek, ki je poleg novega razrednika dobil tudi novega sošolca. Pa potem v 8. razredu zamenjava enega učenca z novim učencem. No, na nove stvari in ljudi ste se kar hitro navajali, pri tem niste imeli prav nobenih težav. V 9. pa po starem. Nekoliko ste se skrčili, saj sta vas zapustila 2 sošolca in tako pristali na številki 16. Čudoviti pogoji za delo v razredu. Z vami sem doživljal številne lepe, nepozabne trenutke, pa tudi tiste manj prijetne, ki pa zaradi številnih lepih sledijo in utonejo v pozabo. Ob dobrih dosežkih, pohvalah učiteljev in dobrih odnosih v razredu sem zadnje šolsko leto imel kar lahko delo, saj ste bili v pomoč drug drugemu in meni kot razredniku. Za vašo prihodnost se ne bojim. Prepričan sem, da boste dosegli, kar si boste zastavili. In ker je vaša misel v koncu 9 let, čas je, da odletimo od metulji, naj preberem naslednjo misel. Ne trudi se ujeti metulja, če se bo želel igrati s teboj, ti bo sam sedel na roko.
enako je z ljudmi. Ne hodi za njimi, če bodo želeli, bodo sami prišli. Seveda, brez Toneta Pavčka in njegove pesmi ne gre. Vzemite je za svojo in se držite teh modrosti. Ko hodiš, hodi zmeraj do konca, spomladi do rožne cvetice, poleti do zrele pšenice, jeseni do polne police, po zimi do snežne kraljice, v knjigi do zadnje vrstice, v življenju do prave resnice, besedi do rdečice čez eno in drugo lice, a če ne prideš ne prvič, ne drugič do krova in prave vrkova, poskusi vnovič in zopet in znova. Skupaj tvorite generacijo, ki je na naši šoli pustila pomemben pečat. S sodelovanjem in doseganjem lepih uspehov na različnih področjih ste si priborili priznanje. Udeleževali ste se tekmovanj, sodelovali na športnih tekmovanjih, likovno in glasbeno ustvarjali, se preizkusili v podjetništvu, sodelovali ste na prireditvah, projektih, razpisih, tekmovanjih in pridobili številna priznanja. 3 učenci so v letošnjem letu prejeli najvišja priznanja, za kar jima iskreno čestitava. Tinkara Žagar je prejela srebrno priznanje iz znanja geografije. Jana Kavšek in Nile Cesar pa srebrno priznanje na tekmovanju Logična pošast. V vseh teh letih so nekateri izmed vas tudi zelo radi posegali po knjigah. Zato sprva vabim k sebi 4 zrate bralce našega razreda, ki so celih 9 let vztrajali ter opravili bralno značko. To so Ema Kastelic, Mark Kastelic, Nika Piko in Neja Strajnar. Iz 9. so bralno značko pravili in postali zlati bralci. Nuša Bobnar, Lana Kramar, Jure Gašperič, Elza Matko, Neža Maranče in Tinkara Žagar. Iskreno vam čestitamo in želimo, da ljubezen do knjig ohranite še dolgo časa. Med vsemi nami pa so tudi tisti učenci, ki so s svojimi deli, nastopi ali dosežki izstopali, vsak na svojem področju. Gospo ravnateljico prosim, da se nama pridruži in prejemnikom priznanj šole podeli sladke nagrade. Te generacije učencev ne bogatijo le nadarjeni likovniki ali glasbeniki, ampak tudi predani športniki. Nagrada za športnico leta gre zagotovo v roke učenki 9. B, Manci Saje. Manca Saje je s skrbnim delom, trudom in vztrajnostjo posegla po izjemnih rezultatih. Imaš ogromno pozitivne energije, ki si jo usmerila v športno področje. Mnogo znanja, veščin ter discipline pridobivaš na treningih atletike, ki že nekaj časa krojijo tvoje popoldneve. Včasih si tudi malo trmasta, kar pa tudi pomeni, da nisi zadovoljna z vsakim rezultatom, ampak stremiš k najboljšim. In tako si tudi v letošnjem letu že drugič osvojila naslov najboljše športnice.
Tokrat je bil tvoj najboljši dosežek zmaga na področnem tekmovanju v teku na 60 metrov. Manca, si izjemno zagnana atletinja z odličnimi delovnimi navadami, ki dopolnjujejo tvoj talent. Za ostale učence in učenke si lahko odličen vzor. Iskrene čestitke. Drago Saje je postal kulturnik šole. Drago je pri likovni umetnosti, likovnem snovanju in likovnem krožku spoznaval različna likovna področja. Svoj navdih je iskal v geometrijskih oblikah, bil natančen in točno obravnaval likovni odnos.